perfekt med hjälp av en förstärkare draven på ton på som studera. Mora biti en nek förstärkare da da deluje tudi za narodno muziko in za zabavno. Zdaj pač sem nekog naleto na ta Cube GX80. Jaz sem tudi to probal doma, Dinacord sem postavil pa to in zelo podoben zvok ima, pa tudi na špilo sem probal, ker tam se vidi, kako kaj deluje, ne, ko si na odre. Zdaj, vsako stvar, ko kar tak probaš, sam vse lahko fajn zveni, sam je treba slišiti, kot vsak inštrument v glasbi, kako se vlije noter, ne, ker vsak inštrument ima nek, sploh tudi pri overkranju, vsak inštrument ima neka svoje frekvence in kitara mora biti tu, bariton je tu, bas je tu, ne, in nekako mora to pasati. In jaz sem potem to probal, v bistvu zanimivo je, ki večinoma te, jaz bom kar po nemški rekel, verštereker imajo te, jaz pravim, rockerski midle. Premidlesne so. Za zabavne je to super, za narodno muziko pa je ni fajn. Po pa nek equalizer moraš preklopiti, pa mogoče še en equalizer bi mogel preklopiti, da tiste midle back spraviš, ne. In nekako ta Roland, pač Roland je tako znan, da ima malo bolj mehek zvok, nasplošno, ne, že tudi synthesizer pa vse to. Je pa tudi zanimivo, da ta GX80 ima še presence zraven, da dobiš onih lepih svetlih, ko jih ima Dinacord, ne. Pa preveč midla stutni in to ima ta kopija kao simulacija Jazz Chorus, 120 model, ko je bil, ne. Neko so avsniki bili 84 leta v Kanadi, sem jaz bil na koncertu, pa je on na Jazz Chorus igral, ki ni Dinacorda sabo vzel. To sem se zapomnil. In je pa tudi to, da ima te simulacije, te različnih verštirkerjev, ali Twin, pa te Brit Sound, pa Vox, pa vse to tako, da pol lahko prešaltaš pa čez drugo kitaro, pa imaš za zabavno tudi.